Vsako vino, ki ga kupite, razočara. Vino vinogradništva Senekovič vas prav gotovo ne bo. Vsaka trta je obdelana z ljubeznijo ter optimizmom. Vino pridelujejo poznavalci in ljubitelji štajerskih vin. Zdi se, kot da je trta začutila dobro voljo ljudi in rodila božje sadove te neverjetne rastline. Vino Senekovič je izjema med slovenskimi vini. Odlično vino za druženje s prijatelji in vašimi najbližjimi. Vino Senekovič lahko preizkusite na Štajerskem ter izkoristite brezplačno degustacijo. Ali pa nas pokličite na telefonsko številko 041 51 44 22. Vinogradništvo Senekovič.